Zdravo, danes pa na mizi iPhone 15, ki ne kaže znakov življenja. Na zaslonu se ne pokaže nič, če ga priklopim, polnjenje začne lupati, 5 voltov, 470 mili. Zdaj, kaj bi bilo lahko tukaj narobe, pač telefon je padel na tla. Ena možnost je, da je poškodovan tale senzor tukaj gor za svetlobo, pa za face recognition ali je pa zaslon za nič. Vidim pa, da se tukaj dol zaslon kar dobro greje. Velika verjetnost je, da je zaslon. Jaz bom odklopil, pa najprej probal preklopiti drug zaslon in lahko v bistvu takoj vidimo, ali je problem z zaslonom, oziroma pač po vsej verjetnosti bo stvar delala, pa še ko bomo senzor zamenjali, bomo pa za ziher vedeli, ali je slučajno kaj narobe s senzorjem. Imamo zaslon ven. Tole je originalen zaslon, v bistvu vzet iz drugega telefona, tako da vem, da je vse original. Ja, in ja, ok, če pogledamo, kaj se dogaja s polnjenjem. Ok, polnjenje izgleda normalno. Da vidimo še, če preklop na 9 voltov. 9 voltov, 4, 5, izgleda, da je v redu, ja. 9 vatov, ok, 12, 13. Ok, polnjenje izgleda normalno. Zdaj, naslednja stvar je, da šklopimo, zamenjamo še tale senzor zraven. Še enkrat preverim, da sem ziher sklopil sem. Če tega ne narediš, lahko poškoduješ backlight filter. V bistvu bi lahko vidim, da je senzor že tole gor, tako da dajmo kar probati preklopiti. Po vsej verjetnosti ga bom zamenjal, ker se mi zdi, da Face ID bo delal. Je pa tudi tale senzor originalen, tako da mogoče se ga pa da skalibrirati. Ampak vseeno bom najbrž rajš prestavil, če imamo originalno zadevo, pa zakaj ne bi uporabljal originalno zadevo od telefona, ne? Še iPhone bo manj težil. Ker nisem prepričan, ali bo Face ID še delal. Velika verjetnost je, da ne, če ne zamenjam tega flexa tukaj gor. Bom kar zamenjal iz starega zaslona na nov zaslon. Tale flex pa potestiram telefon, da vidimo, če vse druge stvari štimajo. Torej treba previdno stran dati, da ne poškodujemo. Malo alkohola dodam in se lepilo malo zmehča. Tale flex je kar dober pritrjen, tako da ga je treba počasi stran dobiti. Zelo počasi in previdno bom tole odstranil, posnetek bo pa pohitren, da ne bo preveč dolgočasno se skupaj. Hol pa topel zrak pomorata k temu, da se lepilo spodaj zmehča. Tale flex preveč vlečeš, ga strgaš, ko je pa enkrat tole poškodovan, je pa težko nazaj dobiti funkcionalnost Face ID-ja. Tole je original, zaslon je prišel že z tem flexom, ampak Apple zelo rad te stvari oteži, ker bi radi videli, da samo pooblaščeni serviserji to delajo. Saj v bistvu bi tako, ne? Če bi jaz imel presetiran Face ID, da bi lahko probal ga, bi probal s tem zaslonom pa s tem flexom, ampak ker je telefon prišel do mene nedelujoč, bi zdaj mogel čakati, da pride lastnik telefona, pod stran Face ID, pa še Face ID lock je, se pravi, če je na drugi lokaciji telefon, ne moreš Face ID odstraniti, mora on potrditi čez, ne vem, 12 ur ali nekaj takega. Tako da dejansko pride do mene, pa poskuša, pa je pol Face ID lock, pa mora priti spet čez, ne vem, koliko je bilo nazadnje, ker sem tole gledal, ali je 12 ali 24 ur, pa mora spet priti, pa se vmes nekaj zgodi, pa ne dela. Tako da je boljš, da poskusim tole, če pa slučajno tole ne bo delal, pa bomo pa probali na drug način. Se pravi, v primeru, da je ta star flex za nič, pa nimam drugega, ker če hočemo Face ID ohraniti, ali probamo tegale, kar najbrž ne bo delal. Opcija pa je, da ambient light senzor prestavim iz ta starega flexa na tega novega, če je sparjen z matično ploščo. V tem primeru bi bolj pa Face ID začel. Evo ga. To je ta nov, tole je ta star. Da lahko to stran. Prestavimo na nov zaslon, originalen flex, takole. Ne zgleda najlepš, ampak je gor tako, kot se zagre. Bom kar prešalfal nazaj, ker bi tole moglo delati brez problema. Ja, pač jaz gledam zmer tako, boljše je, da je vse čim več originalnega na telefonu, sploh pri iPhonih. Imaš manj težav pol kasneje
pa še zadnjo stran, da se ne bo telefon bootloopal. Potem pa potestiramo vse skupaj in če bo pri testu vse delalo tako kot je treba, bom še sparal zaslon in bi moglo biti po pravilu zaključeno. Pa se sam še zapre telefon in to je to. Tako, ok, test telefona. No, tako, zdaj pa je normalno, ne, se pravi 9 voltov, 18 vatov, 9 voltov, 2 ampera, to je čisto v redu. Tako, kot bi moglo biti. Ok, zdaj bom pa edin, kar še bom počakal, če se slučajno telefon ne bi, lahko še probamo vmes, da vse štima, se pravi, da ni kakšnega bootloop ali pa kaj takega, evo 25 vatov, 26. Vmes bom še SIM kartico zamenjal. Tako da zaenkrat je tole čisto vse tako, kot mora biti. Še SIM kartico probamo vmes, pa preverimo, se pravi, čez 3 minute, če je telefon še zmeraj prižgan, da ne gre v kakšen bootloop. Potem pa lahko probam združiti ta nov zaslon z telefonom in zaprem telefon. Zanimivo je, ker že prej ni napisal, da je Face ID onemogočen, tako da lahko da tudi z unim flexom dela. Ampak, kakor sem rekel, rajš vidim, da je original zadeva gor, pa da kasneje nimamo nobenih težav ali pa kakorkoli, če bodo kakšen update iz strani Appla. Oni znajo hitro te stvari zakomplicirati, tako da čak nisem pa ziher, a je ta telefon posodobljen na najnovejši iOS. Gremo pogledati About, Software Update, ne About, Unable to check. iOS 26. Ok, po vsej verjetnosti bo preden bom dal združiti zaslon, bo treba posodobiti telefon. Skoraj ziher sem, tako da, evo, zdaj bomo pa videli, so pa novi izzivi, menjave zaslona pri nepooblaščenem serviserju. V glavnem, telefon se za ziher ne bootloopa, tako da gremo probati display. Ok, unable to unknown part. Prej pa bi še mi ponudili, čakaj, če grem restart. Zanimivo, zdaj pa sploh ni več funkcije, da bi ga združil s telefonom. Še enkrat probam zagnati, če ne, pa pač ostane tako kot je. Pa ne moram več pomagati. Če mi ne da opcije, da ga združim, potem ga tudi ne morem. Po vsej verjetnosti bi mogel update telefon, če update telefona naredim. Ni druge. Poskusimo to. Ker dokler se mi zdi, da ni bilo, dokler nisem pogledal za software update. Bom počakal za bootloop najprej. Ok, takole, najprej treba zdaj narediti update. Vmesnem času sem pa poštudiral, da če hočeš ohraniti funkcionalnost, potem mora biti v bistvu zaslon in flex morata biti ista. Tako da v tem primeru, če sta oba iz drugega telefona, morata biti skupaj, se pravi, ne dela z flexom, ki je od
z originalnim flexom, zato ker morata biti LCD zaslon pa flex skupaj. Ta nov zaslon mora imeti v bistvu originalen flex, front flex od LCD zaslona in v tem primeru pa bi mogla stvar delati tako kot treba, se pravi, da ga lahko skalibriraš, tem pa lahko tudi zraven upraviš tudi kalibracijo avtomatske svetlosti zaslona, ker drugače ne dela tako, kot bi mogla, ker ni senzor pravilno skalibriran. Vmes, ko sem zamenjal ta star flex, originalni flex od telefona in vmes mi zdaj v bistvu ni dalo več možnosti restart and finish repair. Zdaj najprej updatem iOS, potem pa da vidimo, če bo se ta opcija spet nazaj prikazala. Če pa pač ne, bo pa žal ostalo tako, kot je. Ja, očitno izgleda, da ne bo šlo. Zdaj sem še posodobil iOS na čist najnovejšega, se pravi 26.1. Očitno je zdaj, tako si jaz predstavljam, se pravi, zdaj se je v telefon zapisal, ker nista bila ta flex pa flex od LCD-ja enaka, se je nekam zapisalo, da nista enaka in ne sproži ponovno kalibracije, zato ker pač vsakič zazna isto konfiguracijo, kot je bila prej. Nisem zdaj sicer probal še enkrat dati tega nazaj, pa tega nazaj, ampak po mojem se je nekje zaklenil in zdaj ne sprožiš ponovne kalibracije in tudi ne da možnosti. Se pravi, najprej sem posodobil iOS na 18.7, ker je bil 18.6. Sem upal, da bo pol pač se tle prikazalo, da lahko kalibriraš, pa se ni. Pa sem pa zdaj probal še na 26.1 dati, pa glih tako ne. Mogoče bo enkrat v prihodnosti, ko bo nek interni proces sprožil posodobitev oziroma karkoli, mogoče rescan hardware ali pa že karkoli, pa bo ugotovil, da mogoče sta te dva enaka in ja, težko je vedeti pa za ziher reči. V glavnem, tukaj ni nič kaj drugega, kakor to, da pač zdaj piše, da je del neznan. V tem primeru edino zdaj, kar bi lahko še naredil, mogoče, da bi drug zaslon gor dal, pa se pravi, da bi reinicializiral postopek kalibracije, pa pol tega nazaj dal, pač žal nimam še enega zaslona. Ta star pa smo videli, da ne dela. Tako da nimam kaj. Ostane to tako, kot je. Zaprem telefon, pa zaključimo tole popravilo. Za foro bom še enkrat probal. Probal bom še enkrat flex od starega telefona, tako da vidim za ziher. Ne, noče več dati. Sem probal še pokonektati display na JCID programer, ampak zdaj sem pa res že vse možnosti izčrpal, tako da razen priklopitve drugega zaslona, tako da bo pač tukaj pisalo, da je zaslon neznan. In to zdaj pa sem spucam še vse skupaj, pa dam gor nova tesnila, zaprem telefon. Bi bil zdaj presenečen, če bi dal kar možnost kalibracije. Bom še enkrat probal. Ne vem, zakaj tukaj težim k tej kalibraciji, pač žal ne. Ja, rad bi zaključil to popravilo, tako kot sem si zamislil, ampak očitno ne bo šlo. Takole.
Ni mi všeč, da se... Aha, vidim, kaj je problem. Tale je zvit. Pa smo uštimali, sicer eno stvar, ne čisto tako, kot sem si zaželel, ampak vseeno popravilo je uspešno, se pravi, telefon je izgledal, kot da se ne prižge oziroma da je nekaj narobe, lahko bi bilo narobe kaj na matični plošči, ampak hvala bogu ne. Je bil samo LCD zaslon, po vsej verjetnosti v kratkem stiku tukaj na spodnjem delu, zato ker se je tukaj spodaj grel. Tako da, ja, senzor, ta zgornji, je bil očitno v redu in tudi izgleda, da sem jaz naredil napako, ker sem hotel zamenjati najprej, se pravi originalnega dati gor, ampak ne bi smel, in je to povozilo kalibracijo, tako da zdaj ni več možno skalibrirati zaenkrat, mogoče se bo čez čas pojavila pač ta opcija za kalibracijo, ko se bo pač sistem inicializiral, mogoče če bi poresetiral telefon, da bi, se pravi, po nastavek na tovarniške nastavitve bi pol mogoče opcijo, ali pa če bi drug zaslon gor dal, tako da več različnih opcij je, ki bi jih lahko še probal, ampak zaenkrat je telefon funkcionalen, tako kot je treba, Face ID dela, tako kot sem probal dela tudi Auto Brightness, čisto pravilno, True Tone dela, očitno je vse ok. Za zaslon pa pač piše, da je unknown part. Tukaj se bomo ustavili. Hvala, ker ste bili z mano. Lep dan vam želim še naprej. Se vidimo naslednjič. Čau, čau.